Kaj? Ne, no, pol ure nazaj sem že objavila to fotko, pa je same 11 lajkov. A kdo to sploh gleda? Prezgodaj zjutraj si jo objavila. Mogoče bi mogla še malo počakati. In ti jo jaz komentirala, da bo več odziva, kot gre spet na feed. Kaj pa, če bi dala kakšno drugo? Recimo... Ta filter, ne? Dam tale filter, ne? Pazi! Se sploh zavedaš, kako nepredvidljiv je promet. Pazi! Se življenje drugih res podredi tvojemu mobilnemu telefonu? Je bilo vredno? Šteje vsaka sekunda. Šteje vsako življenje. Ne uporabljaj telefona med vožnjo. Vozimo pametno.